Osrednja točka sporeda, spominska dirka Borisa Andrijaniča, avtoštart za 3 do 14-letne slovenske kasače na distanci 2080 metrov. Pokrovitelj, delniška družba Krka, Novo mesto. Štartne pozicije, 1 Tersugil, 2 Arisa, 3 Dinica, 4 Markiz Peški in 5 Fordena, ter v drugi vrsti Angel Sirius in Florian. 80 metrov do štarta, koni se približujejo štartni distanci, bil je to hiter eksploziven štart, nekaj težav je bilo tam, saj je bil v galopu Tersugil. Je to konec morda san o visoki uvrstitvi. Najbolje se je po štartu znašla Fordena, ki se je prebila na prvo mesto za prednostjo tam 10 do 15 metrov pred Dinico, trenutno na drugem mestu. Nič ni izgubljenega, dolga distanca, 2080 metrov. Torej, Fordena vodiča, Dinica na drugem mestu, Markiz Peški na tretjem mestu, na četrtem mestu že Angel Sirius, na petem Florian, na šestem Tersugil, trikratni zmagovalec letošnje sezone, na sedmem Arisa. O, kakšna dirka, brez svoje zgodbe bi lahko rekli. Sedaj so vsi zelo pospešili, zlasti tam na drugem do tretjem mestu se nekako hlev Peški ne da. Dinica in Markiz Peški, Dinica po notranji strani, Markiz Peški po zunanji strani, priključek trojici, pa je uspel tam tudi desetletnemu Angel Siriusu, ki je luč sveta ugledal v hlevu najbolj znanega rejca tu iz Dolenjske in Šentjerneja, Jožeta Antončiča s Praproč. Celo več, prebija se na drugo mesto, napad, preboj na prvo mesto je uspel. Fordini, Fordena prva, Angel Sirius na drugem mestu. Na tretjem Dinica, na četrtem Markiz Peški. In na petem Tersugil, ki ima moč, nadoknadil je skoraj da nemogoče. Opazujte tekmovalce tam v zeleno-črnem dresu. Tersugil in zadev Peter Mlajnši, ali lahko nadoknadi zamojeno. Lovi četrto umrčenega, ga dohiteva Markiz Peškija in prehiteva. Tam Tersugil napada tretjo umrčeno, Dinica torej zmanjšuje razliko, vendar Dinica pospešuje. Kaj pa se dogaja tam? Poglejmo, kdo bo končni zmagovalec. Fordena ima sicer najboljši izhodišni položaj po notranji strani, vendar Angel Sirius že na čelu. Če ravno zastopa ta tandem barve ljubljanskega kluba, bo na pol to tudi domača zmaga. Angel Sirius v 70. nastopu v karieri, 22. zmaga, izvrstna druga Dinica, pa na tri, oziroma Fordena, pa na tretjem mestu Dinica. Vendar je četrto mesto ujel tudi Tersugil, ki je skoraj da nadoknadil nemogoče, in še peto mesto, ki prinaša denarne nagrade Arisa.